Dobrodošli v novicah. Preiskovalna komisija, ki preiskuje nedopustno politično vmešavanje v delo policije in drugih pristojnih državnih organov, bo danes zaslišala nekdanjo notranjo ministrico Tatjano Bobnar in nekdanjega vede generalnega direktorja policije Boštjana Lindava. Namen parlamentarne preiskave, ki jo je državni zbor odredil februarja, bo med drugim ugotoviti, ali so se člani tretje vlade Janeza Janše in sedanje Roberta Goloba politično vmešavali v konkretne predkazenske in druge postopke in pri tem nedopustno vplivali na delo slovenske policije. Komisija se bo sicer na nujni seji sestala po daljši preložitvi. Predsednik komisije Miha Lamut je namreč sejo sklicano v začetku julija preložil. Takrat se udeležbo odpovedala tako Lindav kot tudi Bobnarjeva. V Cankarjevem domu bo popoldne potekal javni posvet o spremembah volilnega sistema, ki se ga bodo med drugim udeležili premier Robert Golob, predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič, predstavniki političnih strank, civilne družbe in splošne javnosti. Predstavniki stroke bodo ob tem komentirali rezultate spletnega vprašalnika o volilni zakonodaji. Slednji so pokazali, da več kot polovica vprašanih meni, da bi morala biti udeležba na volitvah obvezna. Vprašani kot najpomembnejše ocenjujejo parlamentarne volitve, ter da na podlagi teh država dobi čim bolj stabilno vlado, ki lahko večinsko izpolni svoj program. Podpora vladi je padla že drugi mesec zapored. Delo premijeja Roberta Goloba in njegove ministerske ekipe namreč podpira najmanj volivcev doslej. Vlada pa ima tudi največ nasprotnikov. Raziskava Medijane, ki jo je opravila za Pop TV, še kaže, da ima med strankami SDS prvič občutne večjo podporo od Gibanja Svoboda. SDS bi izbralo 23,7% vprašanih, septembra 21%, največjo vladno stranko pa 18,6%, septembra 20,8. Na tretje mesto se je spet prebila SD, ki bi jo volilo 7,4% vprašanih. V prestolnici bo danes potekal že šesti veliki protest proti Jankovičevi zastrupitvi pitne vode. Protestniki bodo pred magistratom izrazili svojo nestrinjanje z okoljsko spornim projektom kanala C0. Gre za ogromno transportno kanalizacijsko cev na strogem vodovarstvenem območju, prek katere bi vsakodnevno teklo 3 milijone litrov nevarnih komunalnih odpadkov. Organizator protesta Aleš Primc tokrat navaja tri dodatne razloge za udeležbo na protestu. Prvega, ker je Janković svojo večino v mestnem svetu na prejšnji seji za 15% podržil vrtec. Drugega, ker je Janković svojo večino v mestnem svetu določil standard samo 2 kvadratna metra prostora na otroka v vrtcih. Tretjega, da je ukinil organiziran prevoz za otroke s posebnimi potrebami v šolo in iz nje. SVIZ v sredo pripravlja protestni shod pred poslopjem vlade, na katerem bodo izrazili nestrinjanje z vladnim predlogom v pogajanjih o odpravi plačnih nesorazmeri v javnem sektorju. Menijo, da predlog nesorazmerja ohranja in prenaša v nov plačni sistem na delovnih mestih s strokovnimi nazivi v vzgoji in izobraževanju ter kulturi, pa jih celo povečuje. V SVIZ-u so ob napovedi shoda pozvali pristojna ministra, torej ministra za vzgojo in izobraževanje Darja Feldo in ministrico za kulturo Asto Vrečko, da se opredelita do predloga razvrednotenja strokovnih nazivov na področju šolstva in kulture. Sledi še vreme. Danes bo sončno, pihal bo jugozahodnik, jutri se bo pooblačilo, padavine se bodo od zahoda razširile nad vso državo. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo sončno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Nekaj več spremenljive oblačnosti bo v hribovitih krajih zahodne Slovenije, pihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo okoli 20, v Gornje Savski dolini malo nad 15 stopinj Celzija.
Jutri bo pretežno oblačno, zjutraj se bodo na zahodu pričele pojavljati krajevne padavine, ki se bodo čez dan krepile in zvečer zajele vso Slovenijo. Krepil se bo jugozahodnik ob morju jugo, zvečer bo veter prehodno ponehal. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 16 v alpskih dolinah severne Slovenije okoli 10, najvišje dnevne od 15 do 20 v južni in vzhodni Sloveniji do 23 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Hvala za vašo pozornost. Z vami bom zopet ob 14. uri. Nasvidenje.